osnovni izobrazbi sem bil najprej predvajalec živil rastlinskega izvora, smer PEK. Ob službe sem dobil tudi možnost izobraževanja za boljši poklic po izobrazbo. Z pomočjo svetovanja z gospodom Srakom sva pač sklenila, da sem se vpisal v izobraževalni program odraslih smer logistične tehnik, kar sem tudi uspešno opravil. Potem mi je gospod Srako omogočil tudi izvajanje usposabljanja ZUP-a, katerega sem tudi uspešno opravil. Tudi zdaj v službi čakam napredovanje na boljše delovno mesto in obenem se tudi zahvaljujem kak je moji firmi DARS, tako tudi izobraževanje odraslih za spodbudne besede, pomoč pri izobraževanju.